Poleg poročnih vabil je najbolj pomemben element tiskovin zagotovo meni, kjer so navedene vse kulinarične specialitete, ki si jih gosti zelo z zanimanjem ogledajo že takoj ob poseditvi. Poleg menija bi mogoče izpostavila pomemben element sedežnega reda, naj se gre za plakat sedežnega reda, imenske kartice, da so gosti lepo razporejeni na svoje mesto.